Čau ful, kako ste in dobrodošli. Ne, jaz sem nekaj pozabila. Čau ful, kako ste, Alenka tukaj. In dobrodošli na Halloween. Mačko nič ni jasen. Dobrodošli nazaj na mojem kanalu, upam, če ne se naročite. In sicer v Halloween edition oziroma Alenka's Halloween part 1. Dvojka bo toliko bolano, huda, dejansko gremo na teren, dejansko bomo iskali duhove s to pravo tehnologijo. Ne morem verjeti, da se je to zgodilo, ne morem... Kaj da bi vedel, da je tle v kader hod, kad drugače načeloma ne skače skupaj posli. To je Albus, če kdo mojega Instagrama ne spremlja. Če hoče spremljati več Albusa, pa mene imate pa tle. Model! Anyway, še ena stvar, ki moram nujno prej omeniti, preden me zakolete in pokončate in čez preč jezni name ali pa na Perota. Mi zelo žal, če kdo od vas ni do konca gledal videa, ker se vsi pritožujete, da sva Charlieja prejšnjič klicala neki pa pihala v listi. Ja, in to poveva na konc, za tisti zadnji del 8 in še neki. In se vsi kregate, pejte pogledat, ker jaz dejansko povem, da je to fake, tako da glejte videe. Drugače pa hvala za vse oglede. Prva stvar, ki jo hočem povedati in se počutim dolžno, dajmo večkrat pobrskati tudi kaj Halloween izvira, da nam okrat začeli nekaj lapati, pa ene urbane legende, pa ene misterije, pa srhljive lutke, ne vem kaj vse. Skratka, Halloween izvira pa je iz starih Keltov, še ne bi bilo iz 2000 let nazaj približno in ne bi oni to praznovali v smislu, da ta dan ne bi bila možnost, da se mrtvi vrnejo med žive na zelo podoben način, kakor v Kokotu, v tej risanki Dias de los Muertos, verjetno sem to narobe povedala, samo da se v primeru Keltov lih obratno se mrtvi ne bi zavedali, da hodijo med živimi, čeprav to je lih obratno, se mi zdi, če se ne motim. Zakaj bi se zgodili razni kostumi, je pa fora v tem, da ne bi se živi takrat, ker je običaj, da so kao mrtvi med njimi, ne bi se oni oblekali v srhljive kostume, da bi bili bolj podobni mrtvim in če bi jih slučajno mrtvi zaznali, da bi jih sprejeli kot svoje. Nič, gremo kar na prvo legendo povezano s Halloweenom in sicer Massacre, se pravi pokol leta 1962. Legenda gre tako, da naj bi v Ameriki, to je zelo splošno, ampak v Ameriki naj bi en moški priredil enoletno Halloween zabavo, torej naj bi se takrat hotel podružiti s prijatelji. Njegova značilnost naj bi bila, da bi imel takrat preprosto črno masko na sebi, torej na nek način zakrinkana, ne. Prijatelji naj bi prišli k njemu, večer je super, zabava je super. Razen tega, da jasno pride do zapleta, ker govorimo o Halloweenu, moški naj bi takrat od zunaj zaklenil vrata, tako da noben od teh prisotnih ne bi mogel pobegati, šel naj bi nazaj noter, nimam pojma sicer kako, ampak takrat naj bi s kuhinjskim nožem on ubil in zabodel 7 tistih udeležencev večerje in nastala je ta slika. Zelo je vintage, rekla bom, da načeloma je ta primer kot legenda debunked oziroma razrešen in je rečeno, da je fake verjetno, ker ta slika ne bi v prvi vrsti ponazarjala to, koliko preproste maske so takrat bile in zaradi tega, ker so bile doma narejene in zaradi tega, ker ljudje niso fancy nekakšnih Halloween mask kupovali v trgovinah, so v bistvu še bolj creepy izgledali, kot da so res eni mrliči spodaj ali ne vem kaj, tako da na nek način fun fact. Ni 100% rečeno, da se to ni zgodilo, što se samo v tem, da ni nekako tega v nobenemu zapisniku policijskemu v Ameriki. Imajo pa baje shranjeno to črno masko tega človeka kot dokaz, tako da še vedno mogoče je, mogoče ni, mogoče bi to Amerika skrila zaradi tega, ker kako bojo še naprej toliko simpatično praznovali Halloween, kakor ga zdaj, pa trick or treat, pa candy je pa. Tako da ni nujno, da se ni zgodilo, ker slika je res scary. Druga legenda, ta tudi ni urbana, ker je mečkan starejša in izhaja iz 1900-ih. Vse se pa odvija na podlagi ene lutke in fantka Roberta. Služkinja ene mečkan bolj bogate družine naj bi temu majhnemu fantku Robertu takrat dala lutko z istim imenom Robert. Što si o tem, da legenda govori o tem, da naj bi ta služkinja vanga spravila še en spell oziroma urok, da v bistvu bi s tem spremenila to lutko v voodoo lutko,
kar pomeni, da v bistvu s to lutko nadzira Roberta kot fanta in ne bi ga terorizirala in mučila, na bolj subtilne načine, ampak celo njegovo življenje. To je legenda. Resnica pa govori tako, da so lutko Roberta leta 1904 izdelalo podjetje Steiff. Da je največja misterija tukaj ne to, da bi bila to voodoo lutka, ampak to, kako je ta lutka prišla v svet igrač. Namreč, lutka je bila primerna in izdelana samo zato, Albus! Ta lutka je bila namenjena samo temu, da je v razstavljalnici oblačil proknil, ker ljudje ga vidijo in na njemu menjajo oblačila. Takrat so imeli čudne lutke, očitno. Ampak kako je ta lutka prišla v svet igrač? To ti skripi pa meni osebno. Druga resnično creepy stvar pri lutki Robertu je to, da ima namesto konkretnih oči samo dve črni luknji, gumba, malo spominja na Coraline, kar luknje ima v obrazu, oblečen je pa tako navy outfit, kot da bi bil en pomorščakec, mornarček. Je pa tako, da kustos Cory Convertito je lastnik oziroma kustos temu muzeju, ker ta lutka zdaj je Robert, in govori o tem, da je najbolj srhljiva stvar na vse zadnje vsega bila to, da je bil Robert ekstremno navezan na to lutko. Ne samo navezan, da jo imel res rad, ampak navezan v smislu, da je imel ves čas s sabo. Ker je pa najhujše od vsega je pa to, da jo ni imenoval kot lutko, ampak jo je imel za človeka zase. Prvo kot prvo, lutka je velika in je v bistvu dejansko v velikosti enega manjšega dečka, ampak ta deček je dejansko imenoval ves čas Robert in o njej govoril kot o osebi in kot o človeku. Tako da cela situacija je creepy, ne glede na vse. Ok, Robert kot lutka, ki je bil še v lasti te družine, je rečeno, da so ga izključno puščali v eni sobi. Što se je da jasno, ko so drug dan pogledali, bo on popolnoma v drugi sobi ali pa na podstrešju. In ko so lutko potem preselili v ta muzej, kjer je danes ena docentka govori o tem, da ko se ona premika po muzeju, zasliš da je za sabo korake ali pa da se zelo putnejo vrata. In še tretja legenda, skoraj za ziher najbolj srhljiva in govori o dečku / moškemu Billu Stonehamu iz leta 1970, tam nekako se je to odvijalo, tako da temu načeloma lahko rečemo urbana legenda, če je sploh legenda. Govori o tem, ta Bill, ko je bil zelo mlad, so starši probali prehraniti denar tako, da so spali in bivali pri babici. Oče je ogromno potoval, tako da on, kot deček, je takrat mogel spati v majhni, tesni, zapuščeni bogi omari, taki neka manjša sobica / omara je bila, polno oblačil od babice, valjda, in on se je med temi oblačili nato razgobil, tako da povzetek je njegovo otroštvo ni bilo idealno. Imel je eno prijateljico iz otroštva, ki sta se veliko družila in ona je tudi tale, ki je del te slikarije, torej te slike. Takrat so jih starši fotografirali pred to stekleno šipo. Ja, vem, to je slika, takrat so jih fotografirali, ampak Bill, ko je odrastel, je postal neke vrste umetnik in je to fotografijo preslikal in je z nje naredil sliko. Ampak ta slika je ekstremno srhljiva. Če pogledate od blizu, vidite, da poleg tega, da sta ona dva kot lutki in srhljiva in čudna in je za njima še to steklo, šipa, in v tej šipi vidimo roke, majhne ročice in naslov te slike je roke se mu upirajo, the hands resist him, ali hands resist him. Ne, pej dol. Pridem bo, no, I love you. Zakaj je celotna situacija toliko bolj srhljiva? Ne samo slika kot taka je srhljiva, ampak štos je, da 3 naslednji lastniki, ki so si lastili to fotografijo, ko so jo kupili od Billa, so umrli. 3. En je sicer prej še prodal, pa je potem vseeno umrl. Fak. Ampak to niti približno še ni vse, kar je mene najbolj nekako pretreslo, ki je veliko bolj srhljivo, kakor samo vsak enkrat umre, lahko da so umrli ob svojem času. Kaj je s tem? Naslednjič, ko je Bill zasledil to svojo slikarijo, jo zasledil na internetu in sicer na eBayu, 26 let kasneje. Bila je v lasti ene družine, ampak opis takrat ob sliki je bil srhljiv, kar mravljinca imam. In sicer
Njihova 4,5-letna hčerka ne bi takrat tožila, da se slika ves čas premika, da sta deček in deklica, da nikdar nista na istem mestu v sliki, oziroma govorila je tudi, da jo po noč obiščeta. Valjda starši tega niso verjeli, kaj so naredili, posneli so celo situacijo z isto kamero, ko bomo mi snemali za ta Halloween, tako da res, ko mi čakam, ali pa ne, ampak okej. In ja, ko so pričakovali starši, da bo na tem posnetku nič, so dobili to, da se je ta deček plazil ven iz te slike in pač hontov tisto majhno deklico takrat. To je zdaj tako. Valjda je lahko fake, ampak če ni, noro srhljivo. Je pa res, da po tem, ker so povedali in pokazali svoj posnetek, se mi zdi, da je logično, da se je slika tako boljš prodala, oziroma da so bili kupci res zainteresirani. Ampak tisti, ki so dejansko tudi prišli pogledat, so take informacije. Naprimer, eden je zbolel, ki sem mu gledal. V tem času in po dražbi na eBayu je bila prodana moškemu z imenom Keane Smith, ki je bil tudi lastnik galerije in še vedno je tam, če se ne motim. Prodala se je pa za $1025, bila je pa itak ful zanimiva in ful ogledana, prek 30,000 ogledov, takrat se mi zdi. Bila je znana kot tista haunted fotka oziroma slika na eBayu, tako da scary shit, ljudke slike, svašta. Imam ga. Evo Albusa. Ne morem ga biti dokle, ker je nor je. Albus, skozi je spi grize. Vsek spiva se ful lava razumeva. Reč v večinoma časa vsekan. Reč, ajde čau, lepo se imejte, pridni bote, aj čau,